Dobro jutro, danes smo 24. svečana leta gospodovega 2019. Včeraj zjutraj je bilo brez oblačka. In tudi danes je brez oblačka. To so vse avioni spustili dol. In ti zločinci ne bodo nehali, dokler časa jih boh ne kaznuje, bojo popadali dol kot gliste. Kot gliste bodo popadali. Vse so to avioni pošpricali dol. In zato sem tudi zbolil pred enim dnevom. Ampak se vam že pozdravil. Dobili bodo svoje plačilo pri Bogu.